Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno? Danes je vaš dan, da še bolj zasijete, danes je vaš dan, da še bolj izrazite to svojo notranjo studijo navzven. Čudoviti ste, točno taki, kot ste in točno taki, kot ste, ste največji prispevek svetu. Torej, povežite se najprej svojim srcem, da se sploh najdete, da sploh najdete to ljubezen v sebi in potem širite to navzven. Imejte se radi in svet bo vam to vračal nazaj. Danes pa se vprašajte, kaj lahko naredite malo več, da se imate malo bolj radi, da malo bolj uživate, da ste malo bolj srečni. Bodite res to, kdo ste. Z vsem srcem izražajte to lepoto, ker svet bo revnejši, če ne boste vi prispevali svojega tistega, pikico svojega daru k naši celoti, da smo res lahko to, kdo smo in v polnosti izražamo sebe in res tako lahko potem polno zaživimo, da čutimo to notranje zadovoljstvo. Definitivno jaz čutim notranje zadovoljstvo, ko pišem in to želim tudi vam, da se vam uresničuje bolj in bolj in vse, kar si želimo, že lahko občutimo zdaj tukaj v tem trenutku. Tako, upam, da imate vi svojo kavico pripravljeno, moja je že tukaj. Tako, čin, pol pa gremo na naše karte. Dobro je, tako, zdaj pa najprej, da vam povem vprašanje tega tedna. Kako lahko bolj uživamo? Torej, kako lahko bolj smo srečni? Kako lahko bolj uživamo? Enjoy, kako smo lahko bolj veseli, to bi bil čisto pravi prevod. Torej, kako smo lahko res bolj veseli, da skačemo od veselja, da smo navdušeni, da smo v ustvarjalnosti. Jaz se nekaj ustvarjam in komaj sem čakala, da lahko nadaljujem se delom, pa vse to niti ni delo. To je čisto, čisto pristna sreča in to si želim, da vi živite bolj in bolj v svojem življenju. To že pa znate, smejmo se, živimo in praznujmo. To so naše Osho Zen tarot karte. In ko sem vprašala, kako se lahko bolj veselimo v našem tednu, sem dobila kar malo taki odgovor, ne? Ker pogledaš, potem pa piše tukaj, če vidite kompromis, v bistvu, kot da sta dve podobne osebi, v bistvu, ki se dotikata tukaj skrivaj z prstkom. Ne? Kot da imata nekaj za bregom in točno tak je, pogledajte, kompromis. Odgovor je zelo dober, takoj vam ga preberem. Torej, Mavrica, fizični svet, mala arkana, kompromis, šestka. Ne bodite pretkani ali pa boste ostali isti in se ne boste spremenili. Polovičarske tehnike na poti ljubezni in meditacije bodo vas ustvarile veliko zmedo, ne bodo vam v pomoč. Prositi za pomoč pa je v nasprotju z egom, zato poskušate skleniti kompromis. Ta kompromis bo nevarnejši, še bolj vas bo zbegal, kajti ustvaril bo zmedo, ki je nastala iz zmede. Torej, zmeda na zmedo, zmeda. Torej, ne bodimo polovičarske. Zatorej, poskušajte razumeti, zakaj hrepenite po kompromisu. Prej ali slej boste zmožni doumeti, da vam kompromis ne bo pomagal. In kompromis utegne povzročiti, da se ne podate ne v to, ne v ono smer, ali pa zgolj potlačite v vaše zmede, potrjeval bo le samega sebe. Nikoli ničesar ne potlačujte, temveč bodite jasni, ko gre za vaš položaj in če ste zbegani, si zapomnite, da ste zbegani. To bo prva jasna stvar v zvezi z vami, da ste zbegani. Začeli ste potovanje. Na dvorih stare Japonske so moške služabnike pogosto izbrali iz vrst lažjih zločincev. Čakajte, da vam še enkrat pokažem. Ki so jih kastrirali zaradi njihove intimne seznanjenosti z dvornimi dejavnostmi, so bili pogosto središče političnih in družabnih spletk. V zakulisju pa so si lastili tudi veliko moči. Figuri na karti nas opominjata na svetohlinske in zarotniške razmere.
kateri se lahko znajdemo, ko kompromitiramo svojo lastno resnico. Ker čutila sem, kako se moja grlo skrčila skupaj. Torej, brez kompromisov. Eno je, če se drugi osebi približamo na pol poti, če razumemo vidik, ki je drugačen od našega in si prizadevamo za skladnost nasprotujočih si silnic. Nekaj povsem drugega pa je, če se vdamo in izdamo svojo lastno resnico. Torej, bodite prisni. Če se, to velja tudi za mene, če se globoko zasremo v zadevo, navadno ugotovimo, da poskušamo nekaj pridobiti, pa naj gre za moč, ali, tu pa zdaj klicaj, odobravanje drugih. Če vas mika, se pazite, koristi takšnega kompromisa zmeraj pustijo krenak pri okus. Torej, kako lahko bolj uživamo življenje, kako lahko bolj uživamo ta teden, kako smo lahko bolj veseli, da ne izdamo svoje lastne resnice, da nismo v kompromisih, ampak da izražamo to, kdo smo v resnici. In poglejmo to. Samo ta stavek bom dal, ne pa od predolga. Prej ali slej, boste zmožni doumeti, da vam kompromis ne bo pomagal. Torej, bodimo pristni. Ne delajmo kompromisov, izražamo svojo resnico, bodimo pristni z vsem svojim srcem. Res povežimo se srcem, potem pa stopajmo naprej proti svojim srčnim željam. Definitivno je to odgovor za mene. Čisto in upam, da tudi za vas, da ste se našli, kje je tukaj. Dobili smo zanimivo karto od Oša, kompromis. Izražajte svojo resnico in ne poskušajte ugajati drugim. To je bilo čisto na kratko. Daj pa gremo na naše naslednje karte. Gremo v Vortex od Esther in Jerryja Hicksa. In danes malo za nagrado pa za praznovanje. Sem potegnila dve karti, pa gledajte to. A čakajte, tako sta prav? A ne tako? Poglejte to. Čakajte, bom takoj preverim. Ta je bila naša prva. My most important relationship is with my source. Torej, moj najbolj pomemben odnos je z mojo silo, torej z virom, z Bogom, z dušo, z univerzumom, z ljubeznijo, karkoli je vaša beseda, z budovstvom, z najvišjim sebi, glede, karkoli je vaša beseda. Torej, naš najbolj pomemben odnos je tisti, ki ga imamo z mojim virom. To je najbolj pomemben odnos, ki ga lahko imamo. Zdaj pa najprej v angliščini. Čakajte, druga karta pa je. My relationships are supposed to feel good. Moji odnosi naj bi se občutili dobro. Pa da vam preberem najprej prvo. There is no relationship of greater importance to achieve than the relationship between you in your physical body right here and now and the soul source God from which you have come. If you tend to that relationship first and foremost, you will then and only then have the stable footing and proceed into other relationships. Your relationship with your own body, with money, with your parents, children, grandchildren, and your world will all fall easily into alignment once you tend to this fundamental relationship first. Zdaj pa gremo po vrsti. Torej, noben odnos ni tako velikanskega pomena, da ga vzpostavimo kot naš odnos med tem, kdo smo v fizičnem telesu točno zdaj in tukaj in z našo dušo, z virom, z Bogom, iz katerega izhajamo, iz katerega smo prišli. Če bomo se najprej obračali na ta odnos, prva in najbolj pogosto, torej foremost, torej najprej in večinoma časa, takrat bomo imeli komaj stabilne temelje, da se podamo naprej v druge odnose. In vsi ti drugi odnosi so lahko odnosi s tvojim telesom, s tvojim denarjem,
s tvojimi starši, s tvojimi otroci, s tvojimi vnuki in seveda s tvojim svetom. In vse to bo z lahkoto padlo v harmonijo, v sinhronost. Ko zgradimo najprej ta osnovni odnos, pa to je tako lepo, kaj si ti nor, kako je to lepo. Zdaj pa naša naslednja karta. My relationships are supposed to feel good. Moji odnosi naj bi se čutili dobro. Samo preko začnem, da rečem, kak je bil naš odgovor. Kako lahko živimo bolj veselo življenje? V bistvu, da se najprej povežamo svojo dušo, svojo silo z Bogom, z ljubeznijo in potem, da potem naprej iz tega gradimo nove odnose z našim telesom, z našimi ljubimi okoli nas in seveda z našim svetom. Čudovit odgovor. Zdaj pa gremo naprej. Your life is supposed to feel good to you. Before your birth, you knew that the primary component of your physical experience that would offer the greatest value for your personal and collective expansion and joy would be the relationships that you would experience with each other. It was your plan to release the diversity of your relationships and to choose them from the details that would make up your creations. And here you are. Življenje naj bi se občutilo dobro. Naj bi bilo dobro. Pred svojim rojstvom smo vedeli, da je osnovna sestavina našega fizičnega izkustva in ki bo dodala največjo vrednost svoji osebni in seveda skupni širitvi, kolektivni širitvi in veselju bodo odnosi, ki jih imamo z drugim. Kako lepo, torej največje veselje in širitev prispevamo v tem svetu, ko smo v odnosih. Ne samo tem svetom, pa tudi osebnostno, ko smo v odnosih. Tvoj načrt je bil, da izkusimo drugačnost vseh teh čudovitih odnosov in da izbiramo podrobnosti, ki si jih želimo ustvariti, ki bi ustvarile našo kreacijo. In tukaj smo zdaj. Torej, zanimivo odnosi, da so to naša največja širitev in ekspanzija, seveda, ker ko nimamo tega, kaj si želimo, prosimo za to in tako se širimo bolj in bolj. In potem si samo dajmo priložnost, da to dopuščamo bolj in bolj svoje življenje. Zdaj pa malo kavice, definitivno, da sem jo potrebna, ampak definitivno čudoviti odgovor. Jaz sem užila kavico, to pa res. Zdaj pa naše naslednje karte. Skrbite zase s ljubeznijo Cherry Richardson. Karte za razvajanje samega sebe. In dobila sem tako lepo karto. Prej smo imeli, da moramo spostaviti zvezo z najprej z Bogom, z dušo, z univerzumom, z ljubeznijo. In zdaj smo dobili od Cherry Richardson odgovor. Zveza, vidite tukaj, ko da stojita ta dva. Ne vem, če se vidi to, povem, da izostri čisto. Ko stojita tukaj in sta v bistvu čisto gola, stojita na teh dlaneh od Boga, od univerzuma. In to jo potem skupaj povezuje s to med zvezdami, kar je čudovito. In sta gola, kot moramo stopiti goli v odnos, da smo taki, kot smo. In potem smo ljubljeni taki, kot smo. Da tudi ljubimo drugega takega, kot smo. Da ga spoštujemo, da ga cenimo, da ga v bistvu spodbujamo takega, kot je. In seveda, da smo tudi mi cenjeni, ljubljeni, spoštovani takega, kot smo. To je največje darilo odnosa in poglejmo zveza. Torej v bistvu, da sta gola tukaj, da sta taka, kot sta v bistvu. In to je največje darilo, ki ga lahko damo drugim in ki ga prejmemo od drugih. V
pristnost in zavijo čisto ljubezen. Torej, povežite se z nekom, ki je poseben. Ljubljena oseba je darilo in pot do zaklada. In tako kot je ljubljena oseba darilo in pot do zaklada, tako smo mi darilo drugim in pot do zaklada. Povežite se z nekom, samo enkrat, če preberem, povežite se z nekom, ki je poseben. Ljubljena oseba je darilo in pot do zaklada, torej zveza, kako lepo. Čudovito, kar si je to čudovito svetlovo okoli njo. Ful lepo, glavno, ful, ful lepo. Zdaj pa naše naslednje karte. Zdravljenje z angeli od Doren Virče. Ko sem vprašala, kako se lahko bolj veselimo v tem tednu, smo dobili to sporočilo. Manifestacija, poglejte, kot da ta čarobni zvezdni prah pada iz dlani naprej dole dol. In čudovito v bistvu, poglejmo, manifestacija. Torej, manifestacija. Jasno, ste se izrazili o novih priložnostih in izobilju. Vedite, da lahko prav zdaj doživljate vse te darove. Vaša prizadevanja, polna upanja, so že na poti k vam. Lahko se pojavijo na drugačne načine, kot ste pričakovali. A končni izid, ki si ga resnično želite, kot na primer občutenje popolnega miru, varnosti in sreče, se izraža natanko tako, kot ste zaprosili zanj in si ga želeli. Prosite, angele, naj vam pomagajo ohraniti vero in zaupanje v vaše sposobnosti manifestiranja. S pomočjo te vere lahko z Bogom naredite prav vse. Če vam je ta beseda moteča v kakršnem koli pomenu, jaz definitivno verjamem, da obstaja Bog. In me ta beseda niti malo ne moti. Če ne si jo pa zamenjate z ljubeznijo, z univerzom, tako sem vam že prej rekla, s pomočjo te vere lahko z ljubeznijo, pisano z veliko začetnico, naredita prav vse. To je proces, v katerem misli dobijo otipljivo, stvarno obliko. To je tako lepo, jaz dobi krkurjo kožo po celom telesu. Vse se začne kot ideja, porojena iz božanskega bistva. Torej, tudi vaše sanje so rojene kot ideja porojena iz božanskega bistva. Zaupajte jim, zaupajte si, zaupajte v njih. Želite. To je proces, v katerem misli dobijo otipljivo, stvarno obliko. Vse se začne kot ideja porojena iz božanskega bistva. Potem se ideja sreča z občutkom. Če ta občutek gojimo z ljubeznijo, potem ideja in občutek skupaj ustvarita zametek manifestacije. To je novo nastalo. To novo nastalo idejo gojite in hranite tako, da vanjo verjamete in korak za korakom sledite vodstvu, ki vam ga s pomočjo vaših občutkov, sanj in vizij namenjajo Bog in angeli. To že vam moram igrati, tako lepo. To novo nastalo idejo gojite in hranite tako, da vanjo verjamete in korak za korakom sledite vodstvu, ki vam ga s pomočjo vaših občutkov, sanj in vizij namenjajo Bog in angeli. Tako, moji dragi, to so bili odgovori za nas, za ta teden, kako lahko še bolj izražamo veselje, kako ga lahko še bolj živimo. Vzamite, kar je koristnega za vas, sledite svojemu sjaju, kot bi rekel Joseph Campbell, sledite svojemu srcu in res, delajte še več tega, kar vas res veseli in seveda poslušajte svoje srce. Lep čudovit, izjemen teden. Poln veselja. Adio, čau.
Thank you.